Spoštovani in spoštovani, lep prijazen dober večer. Dobrodošli v 15. jubilejni oddaji Rock Arena na Arena TV z mojimi nocojšnjimi glasbenimi gosti, ki ste jih lahko videli na začetku oddaje v skladbi Believer, sicer priredba. Z nami so nocoj skupina Rokomotiva. Zdravo. Moj nocojšnji gost, vsi ostali so namreč pobegnali domov. Zakaj? Ker so? Fantje so že malo stari. Ker so že malo v letih. Ne? Z mano nocoj Džure. Ja. Sicer pa, kot pravijo na svoji spletni strani, skupino Rokomotiva sestavljajo Smrekar, poznan kot Chuck Norris na steroidih, Česma, Tolkala in Cviljenje, Mohorc alias Kralj zabavne glasbe, kitara na preluknjenem maršalu, Johan Močvirnik Jezerski, pihala, klavir in ostali zvoki na amerikanskih klavijaturah, Cviljenje 2, res je. Robe, edini, ki bo kmal dočakal Abrahama, bas, katerega je financirala žena, in hropenje, tokrat ni ciljenje, ampak hropenje, ter Džure, ruralni govedar, pomišljaj, dretje. Res je. Moram priznati, da to je bil zagotovo eden bolj izvirnih opisov članov skupine in že pred vabilom v nocojšnjo oddajo sem slišal vas same superlative, kako ste zelo zabavni fantje. Ja, kaj pa je s tem? Mi uživamo v muziki predvsem. Ne? Vse mogoče je pol, kaj se pogovarjali, imamo tudi videli po številu posnetih komadov, ki jih imamo. Ne? Da nam se nikamor ne mudi, ipak pač, dobro, jaz sem sicer mogoče najmlajši v bendu. Ja, mislim, da je Mohorc en teden starejši, ostali so pa kar par let starejši. Ne? Tako da pač, da bi rekel, da zdaj upamo, da bomo uspeli osvojiti najstniška dekleta. Srca, mogoče, najstnic. Da malo paseja. Poprečna starost članov benda je? Ja, po mojem pa rahlo čez 40. No. Čez 40, ja. Poprečna? Poprečna, ja. Odlično, ja. In ja. Eden pa je tist, ki bo pa kmalo dočakal Abrahama, to je Robe. Ja, ja. Kamu je žena bas financirala, ne? Pa dober bas. Kaj je, ne? Je, v redu je. Lepo zgleda, ja. Vidi se, da je bil igran, ja. Tudi Robe ga s pridom izkorišča. Res je. In verjetno tudi žena, zdaj je malo manj srečna, kot je bila pred nakupom. Ja, zato, ker mislim, da je lušta, da bomo drugega kupila, zdaj je žena. To ponavadi žene potem tekmujejo z kitarami oziroma z inštrumenti, kot da so to ljubice. Čim daljši vrat mora imeti. To so neki indikatori, ja. Ja, res je. Skupina Rokomotiva se je začela leta? Bi znali biti tam nekje v konc leta 2007. Takrat mene še ni bilo. Je bil en drug pevc, ostali pobje, mislim, da so bili že kar v taki postavi. Mi smo se pa srečali v bistvu kot spremljevalna skupina, skupine Obvezna smer. Je imela, mislim, da je koncert ob 22-letnici, ali pa 25, ne, me zdaj za besedo držati. Vse ne že 3 leta od tega, pa moje sive celice niso več tako dobre. V glavnem, mi smo bili, jaz sem igral v obvezni smeri, ostali fantje so pač bili kot spremljevalna skupina. In takrat smo se povohali, videli smo si, da si pašemo in smo enostavno potem, mislim, da leta 2008, začetek 2009 smo začeli potem skupaj delati. Sicer pa že tudi ostali člani vedno nekje v glasbi, celo svoje življenje. Ja, v bistvu smo, ampak je pa tako, ne, vsi smo bolj komercialni, v komercialnih zasedbah smo bili prej govedarji, ne. Zabavnjaki ali govedarji? Ja, zabavnjaki, ja. Jaz recimo pač
Do v tem bendu sem jaz prej harmonko teral. Pa pozabil zdaj na gumbke. Ne, se primam. Še vedno, Ja, seveda, zakaj pa ne, ne. Ostali fanti pa tudi mislim, da razen Johan je pri botrih igral, ostalo pa smo bili vsi v bistvu čisto v komercialnih vodah. Od benda so tri perfoksi na osnovni šoli, ostala dva pa imata ženi perfoksi na osnovni šoli. Torej, sami piflari. Ja, res je. Včasih pravimo, da smo učiteljski bend ali pa osnovnošolski bend. Zdaj pač na kupu smo se nabrali čist naključno. Edin Smrekar pa Robe sta dejansko sodelavca. Ne? Uh-huh. Ostali smo čist naključno. Trije so osnovnošolski perfoksi, jaz pa Johan so pa poročena s perfoksami, sicer čist x šol, ne? In se pol na ta račun dosti tudi malo pohecamo. Ne? Ja, pa to je. Ne? Vsi mogoče z mladino delamo, več ali manj, tudi jaz, ki sem sam poročen, recimo pač po lokalnih krajih malo učim, ki sem v fohu informatik. Tako da mogoče se ta naša mladostnost, ne tist, da bi nas najstnice gledali, ne? Ampak na odru se potem pokaže pač tudi zaradi tega. Ne? Zjutraj bom ostavil čas, jutro bom narisal nov obraz, z rosom bom umil nebo, s vetrom bom pregnal vso meglo, ti na oblaku sanjaš. Nove barve za svoj svet najdi odtenek še za me je videl tvoje pomime vino barva je mi dan barva mi neba sine kot limonje ki vzorje čuvaka barva je mi dan barva mi neba škrlata kot je zarja na večer obsoje I'm